Sarajevo 1984. Dokumentarni podcast Vala 202. Godišnje na sarajevskom aerodromu prođe milijon. Vsako leto preko sarajevskega letališča potuje milijon potnikov. Zakaj ne bi o prihodu prebrali napisa Dobrodošli v olimpijskem Sarajevu? Mi te vizualne dimenzije Sarajeva kot olimpijskega mesta nimamo. Igre pa so Sarajevu zelo pomagale med zadnjo vojno v 90-ih. Prvi tuji predsednik vlade, ki je obiskal mesto, francoski predsednik vlade je bil to, pa vse do ameriškega predsednika, vsi so poudarjali, da gre za olimpijsko mesto in tudi kot takšno ne sme biti še bolj uničeno, kot je že bilo. Tule smo v prostorih olimpijskega muzeja, ki je tudi nastradal med vojno. To je hram olimpizma in upam oziroma verjamem, da bodo generacije za nami znale ta olimpijski duh Sarajeva, ki je ime mesta ponesel po svetu, ponotranjile. Veliki takmičenja i posebno olimpijskih igara koje tvoj grad itekako prezentiraju u svijetu. Prišli smo do zaključnega dejanja serije ob 40. obletnici olimpijskih igar u Sarajevu. Tudi tokrat bodo nastopali že znani sogovorniki. Za uvod smo slišali danes 90-letnega Ahmeda Karabegovića, generalnega sekretarja organizacijskega komiteja, o zapuščini igr, o olimpizmu danes in v prihodnje in o možnostih, da bi še kdaj zagorel olimpijski ogen na teritoriju bivše države, recimo pri nas v Sloveniji, o vsem tem torej za konec serije oddaj Sarajevo 1984, tudi z akterji, ki jih še nismo omenili ali spoznali v prvih treh epizodah. So bile tam razne televizije in ti, če se sprav spomnim, so hoteli imeti intervju z mano televizici iz Beograda. Ne? Pa sem jaz samo rekel, ja, jaz bom govoril slovensko. On je pa rekel, ja, potem pa ne sem rekel, pa nič. Nekaj podobnega bil televizijec iz Sarajeva, pa sem rekel, da mu govoril slovensko, namenjamo, čeprav znam srbo-hrvaško, ne, zaradi tega, ker sem jaz slovenec. Je rekel, v redu. Jaz mislim, da sem vse povedal. To je mene pa tu v Sarajevo pa motlo, ne, ker tu je bilo že razvidno ta delitev politična, ne, ker ta občutek sem pa jaz tudi imel, oziroma imam, ne, kam pestaco moli, ne, in tega jaz nisem hotel prav preveč podpirati z neko mojo emocijo. Ne. Legendarni trener alpskih smučarjev, scenarist in režiser srebrne olimpijske kolajne, Filip Gartner, o prvih znakih prihajajoče tragedije v takratni Jugoslaviji, ki se je prav v Bosni in Hercegovini odvila najbolj krvavo. Igre miru. Tak je bil moto sarajevskega športnega dogodka, za katerega je dihala vsa država. Čeprav so v republikah in pokrajinah že tleli nacionalistični in odcepitveni vzgibi. Prižiganje in ugašanje olimpijskega ognja sta složno pospremili tudi Združene države Amerike in Sovjetska zveza, le 8 let kasneje pa se je na ta istem kraju sloge začelo najdaljše obleganje mesta v sodobni vojaški zgodovini. Marjan Lah, dolgoletni urednik športnega programa na televiziji Slovenija, ki je nedavno poetično izjavil, da je v trenutku, ko je na stadionu Košovo ugasnil ogen, simbolično ugasnila tudi nekdanja Jugoslavija, se spominja, da so se kmalu pojavile napetosti. Takoj po olimpijskih igrah so se začele kazati prve razpoke velike in sicer, ko so prišli po računi. Kam se bojo, katera podjetja bojo, koliko dobila dejansko povratnih sredstev za svoje vložke, katera so bolj potrebna, katera manj. To je bilo tam 85-86 kar neprijetno spremljati. Ne? Nekaterih stvari sploh nismo objavljali, se spomnim sam, da sem bil prav jezen, ker ne, pustimo to, ne, vnemar, ker se je na drugi strani že profilirala, ne bom rekel samo veliko srbska, ne, tudi veliko slovenska, veliko hrvaška, ne, miselnost. Da je postajalo kruto, smo pa videli potem z Miloševićem kaj in kako. Športniki teh napetosti v času igr februarja 84 niso čutili, vsaj večina ne. Med njimi je tudi hitrostna drsavka, tako rekoč sarajevčanka Bibija Biba Kerla.
Pa mi se tada u stvari nismo uopšte ona razlikovali ko je Slovenac, ko je Bosanac, ko je... Takrat se pa res nismo obremenjevali s tem, kdo je Slovenac, kdo Bosanec, kdo Srb. Vsi smo bili Jugoslovani. Res nisem čutila kakršnih koli razlik med Slovenijo in Bosno, ter med Slovenci, ki so prišli pomagati pri organizaciji in domačimi ljudmi. Dobro se spominjam reporterskih ekip novinarjev, ki so delovali enotno. Tudi v olimpijski vasi ni bilo delitev. No, že leta 1988 v Calgaryju pa se je čutilo nekaj razlik. Slovenija je imela svojo hišo, tako da sem začutila, da je drugače. Ampak ostali smo v prijateljskem vzdušju, v primerjavi s Sarajevom pa je bilo drugače. Mala razlika v odnosu na Sarajevo. Bibina zgodba je pravzaprav zgodba o zapuščini 14. zimskih olimpijskih iger. Če ne bi bilo tega mega športnega dogodka, potem nikoli ne bi postala hitrostna drsavka, ki je na krilih iger potem nastopila tudi čez 4 leta v Calgaryju. Čez 8 let pa je zaradi vojne profesionalno igrala nogomet v Nemčiji in s tem preživljala širšo družino, ki je ostala v Bosni. Torej od euforije, zadovoljstva do tragične usode. Ko govorimo o zapuščini, moramo seveda gledati večplastno. Poudarja Senada Kreso, danes cenjena, spoštovana književna prevajalka, med igrami del RTV produkcijske ekipe pod vodstvom Bena Hvale. Materijalna korist je očito, to je dobili smo sportsku dvoranu, dobili smo skijališta, dobili smo dva velika naselja. Materialna korist, zapuščina, je očitna. Dobili smo športno dvorano, dobili smučišča, dobili dve veliki naselji, v katerih so po igrah, v času tekmovanj sta to bili olimpijska in novinarska vas, stanovanje dobile mlade družine. Ne vem številke, ampak ogromno stanovanj. Bolj pomembno pa je, da se je spremenila percepcija mesta. Do takrat je bilo Sarajevo na zemljevidu mesto atentata, mesto, kjer se je začela prva svetovna vojna. Potem pa je bilo mesto olimpijskih iger. Nažalost je tretja stvar, po kateri je Sarajevo znano, obleganje mesta in grozovito trpljenje ljudi, ki so tu živeli. Ampak Sarajevo ni običajno mesto in ne more imeti običajne usode. Obstajajo mesta, ki so jim ti ogromni usponi in padci usojeni. Očigledno, ima gradova kojima je tako to suđeno da doživljavaju uspone i padove, nesreće i velika usučenja, to je tako. Senada Kreso se ob kramljanju o zapuščini Sarajevskih iger spomni še na en materialni del lete, ki je pravzaprav med obleganjem mesta pomagal preživeti, na jakno, uradno bundo, ki jo je dobila kot del produkcijske ekipe med igrami. I sjetila se da ja sem sačuvala tu jaknu. Spomnila sem se, da sem v bistvu shranila to jakno, bundo. Čeprav je nisem nikoli uporabljala za obisk planin, mi je še kako prav prišla po zimi z 93. na 94. leto, ko že drugo zimo v Sarajevu ni bilo ogrevanja. V tej jakni sem spala v svojem stanovanju. Brez nje ne bi mogla niti zaspati. Potem pa sem jo podarila sestri, ki je živela na Norveškem, ker je želela en spomin na olimpijske igre. I onda sem je poklonila sestri, koja živa u Norveškoj, jer je htjela da ima uspomenu na olimpijadu. In prav na Norveškem, v Lillehammerju so bile leta 1994 zimske olimpijske igre, ki jih mnogi postavljajo ob bok Sarajevskim, ki so se odvile 10 let prej. V času Lillehammerja, kjer so Alenka Dovžan, Katja Koren in Jure Košir z bronastimi odličji osvojili prve zimske kolajne za samostojno Slovenijo, je v Sarajevu divjala vojna, ki je globoko segla tudi v srce olimpizma. O tem, ko razmišlja o zapuščini, Tomo Levovnik, dolgoletni športni delavec. In zato tudi moram reči posebej poudariti, da ni naključje, da je iz Lillehammerja šel predsednik Mednarodnega olimpijskega komiteja v Sarajevo. Na vsak način so si želeli del tega vsega lepega in dobrega ohraniti tudi v Mednarodnem olimpijskem komiteju. Da to ni bila samo naša, bom rekel, jugoslovanska zgodba, ampak je bila zgodba, ki je dala tudi v mednarodnem športnem sferah zamisliti. In se mi zdi, da je to dobro. Namreč, zakaj to poudarjam? Ker v Lake Placidu, ko smo bili na olimpijskih igrah, smo živeli v zaporih, sicer novo zgrajenih, ograjenih, brez možnosti gibanja, brez tega,
komunikacije z svetom, z ljudmi, z vsem. In to mislim, da je lahko zelo močno sporočilo za vnaprej. Ne. Igre morajo biti tam, kjer so sprejete. Pozitivno, ne sme biti sem kapital ali pa v glavnem kapital, ampak tudi ta državni, družben del in na koncu gospodarski. Ne. Na to temo pa več s predsednikom Smučarske zveze in Olimpijskega komiteja Slovenije malce pozneje. Zdaj gremo spet v tiste krvave dni. V 44 mesecih do 29. februarja 1996, kar je trikrat dlje od obleganja Stalingrada, je na Sarajevo z okoliških hribov padlo v poprečju po 320 projektilov na dan, skupno več kot 50 tisoč ton topniških granat, skupaj streli ostrostrelcev je obleganje Sarajeva terjalo več kot 14 tisoč žrtev, od teh več kot 5 tisoč civilistov in med njimi več kot 640 otrok. 56 tisoč ljudi je bilo ranjenih. Takrat je bil Jure Franko, srebrni junak, ki so mu igre povsem spremenile življenje v tujini. In od tam je želel pomagati Sarajevčankam in Sarajevčanom, pa tudi Sarajevu samemu. Tega domačini niso nikoli pozabili. Ja, to je bilo, ni bila samo moja iniciativa, to je bila kar iniciativa enega velikega dela bivših tekmovalcev oziroma bivših olimpijcev, ki so doživeli te prekrasne, romantične in lepe trenutke z najvišjimi ideali praktično, ki jih imamo seveda v športu, pa bom rekel kar človeškimi ideali, ki so se zgodili takrat v Sarajevo, ki je šlo potem v svoje popolno nasprotje z vojno, vendar moram reči, da smo se kar hitro organizirali. Jaz sem bil takrat že v Ameriki v organizacijo, ki je potem predvsem ozaveščala ljudi po svetu, Amerika je zelo daleč, Japonska je zelo daleč in tako naprej ozaveščala o stanju, o stvareh, ki se dogajajo v Sarajevu, o grozotah, ki se dogajajo v Bosni in Hercegovini in nekako je naš glas potem dosegel tudi Mednarodni olimpijski komitet, tako da je potem Olimpijski komitet tudi nekje usled tega zauzel še močnejšo pozicijo napram zaustavitvi vojne in nasilja v takratnem Sarajevu. Tako da je pa res, da se še enkrat vsi se najrajše spominjamo, veliko rajše kot teh stvari o vojni se spominjamo seveda olimpijade in to je krasno, da se je ta olimpijada lahko zgodila, ker je neka opora, neka samozavest, nek bazen ali pa vodnjak prekrasnih spominov in tega, kaj smo zmogli, kaj zmoremo narediti, če držimo skupaj. Tega se seveda najbolj zavedajo tisti, ki so živeli v času bivše Jugoslavije, takrat, ko je doživljala zlata leta. Torej tisti, ki se še kako spominjajo olimpijskih iger v Sarajevu. Med njimi je tudi Jabučar Nasir, ki se kot predstavnik že 14. generacije na Baščaršiji ukvarja z ročno izdelavo bakrene posode. Pa, znate šta je drugačije? Drugačije je zato, evo, sad živimo u vremenu kad nema autoriteta. Veste, kaj je drugače? Drugače je to, da zdaj živimo v času, ko ni avtoritete. Marsikoga je socializem motil, mene ni. Bilo je spoštovanje, bil je red, bila je varnost. Ljudje smo se bolj trudili in več delali. Tudi takrat so bili politiki, ki so kradli, ampak danes to počnejo očitno. V politiko gredo politiki, ki so za politiko nepismeni. Gredo samo zaradi svojih osebnih koristi, tako je v vseh državah nekdanje Jugoslavije. Srečujem se z ljudmi, ki prihajajo kot turisti iz Beograda, Zagreba, Kragujevca, Maribora, Sežane. Pri vas je to mogoče bolj urejeno, pri nas pa je vse neurejeno. Razpad Jugoslavije se je zgodil in to zdaj lahko rečem, saj imam blizu 70 let, ker smo kot država začeli motiti druge evropske države. Bili smo najboljši v glasbi, nogometu, turizmu, zato je bilo treba vse uničiti, pokvariti. Pa tudi Evropska unija, vsi nas vlečejo tja, a mi smo bili Evropa že, ko so se marsikatere evropske države še kopale v blatu. Ne more se zgodovina prilagajati ljudem, ki imajo trenutno moč in bogatstvo in mislim, da smo mi kolateralna škoda, ampak se ne damo. Mislim, da smo mi kolateralna šteta, ali mi se ne damo, mi smo žilavi. Politika, ja. Ampak ne bomo. Ostajamo na Baščaršiji, ostajamo na ulicah, kjer se še sliši kovanje starih, pa tudi mladih mojstrov. Tak je Adnan Hidič, tretja generacija kotlarjev, rojen 4 leta po olimpijskih igrah v Sarajevu. Oče mu je veliko krat pripovedoval
o tistih časih. Pa da je to neko ono zlatno doba, hajmo reći, da je to ono bilo nešto što je on, za, eto sad ima 73 godine, da je nešto što je... Oče, ki je zdaj star 73 let, mi je vedno govoril, da je bila takrat, ko je bila olimpijada, zlata doba. To so bila leta, ki so mu ostala v najlepšem spominu in ki jih mi nikoli ne bomo podoživeli. Za mlade se mi zdi življenje v Sarajevo fino. Jaz nimam želje, da bi odšel kam drugam. Kdor hoče delati, lahko dela in tudi kot mesto Sarajevo marsikaj ponuja. Večkrat gremo na Jahorino in na Bjelašnico, ki je malo bolj adrenalinska in divja. Ne moreš biti iz Sarajeva in ne smučati. Sploh Jahorina je res postala pravi smučarski center in priporočam obisk. Jahorina se je sad izgradila, Jahorina je baš ono postal prepoznatljiv turistički centar, ona je ski centar faktički, tako da ono fino je, preporučujem svakome. Alpsko smučanje je torej v Sarajevu in okolici veliko bolj razvito, kot je bilo pred olimpijskimi igrami. To je zagotovo pozitivna plat zapuščine. Tomo Levovnik pa izpostavlja, da so igre pozitivno vplivale tudi na razvoj smučarskih disciplin v Sloveniji. Začel se je še bolj intenzivno razvijati biatlon, začel se tako rekoč smučarski teki, da ne govorimo o alpskem smučanju, o smučarskih skokih. In to so bili zelo pomembni, bom rekel, elementi pospešenega razvoja športa tudi v Sloveniji. Tudi sami v Sloveniji smo videli, ker smo bili očitki, ja, sej mi delamo olimpijske igre v Sarajevo. Ja, ampak tudi olimpijske igre so delale za nas. Škoda oziroma žalostno, da je olimpijsko mesto 8 let po koncu iger postalo ujetnik. Tudi ujetnik olimpizma, olimpijske ideje, pa zadnjega poskusa obdržati Jugoslavijo v enem kosu. Tako ni čudno, da so bili cilji srbskega obleganja na začetku vojne prav nekoč veličastni športni objekti, ki so predstavljali to idejo. Med prvimi jo je skupil Olimpijski muzej. V muzejski vili v središču mesta so bili izgubljeni številni eksponati z olimpijskih iger, obnovljeno zbirko so leta 2004 razstavili v začasnih prostorih obnovljenega kompleksa Zetra, šele leta 2020 pa se je muzej vrnil na izvirno lokacijo. Kako olimpijska prizorišča izpred 40 let izgledajo in živijo danes, je preverjala Veronika Gnezda. Sarajevo je jedan od rijetkih gradova domaćina koji ima olimpijski muzej posvećen olimpijskim igrama u Sarajevu. Sarajevo je eno rijetkih mest ki je gostilo olimpijske igre in ima zdaj u mestu tudi muzej posvećen tim igram. Nam pove Eldin Hođić, zgodovinar in kustos u olimpijskom muzeju. Ideja da će se ovdje otvoriti olimpijski muzej se nekako rodila u isto vrijeme kad se rodila ideja da se organizuje olimpijske igre u Sarajevu. Ideja, da bo tukaj olimpijski muzej, se je rodila v času, ko se je rodila ideja, da se v Sarajevu organizira olimpijske igre. Muzej je bil odprt isti dan kot olimpijske igre, torej 8. februarja 1984. Po otvoritvi iger na stadionu Koševo je Juan Antonio Samaran prišel sem v to zgradbo in tukaj svečano odprl olimpijski muzej. Nakon toga je Juan Antonio Samaran došel v ovu zgradu in tu je svečano otvoren olimpijski muzej. Ta stavba je Vila Mandić, ki je bila zgrajena na začetku 20. stoletja kot del projekta petih vil češkega arhitekta Karla Parika, ki so danes nacionalni spomenik. Med zadnjo vojno so stavbo uničile granate, na srečo pa so se eksponati ohranili, saj so jih preselili v klet športne dvorane Zetra, kjer je bil do leta 2020, torej do konca obnove Vile Mandić, tudi zasilni olimpijski muzej. Danes je to drugi najbolj obiskan muzej v Sarajevu, takoj za narodnim. Veliko obiskovalcev je tudi iz Slovenije in Eldin Hođić pravi, da je muzej meka za Slovence. Kad dođu ovdje, kao da su olimpijske igre organizovane u Sloveniji, kao da je ovaj muzej u Ljubljani, a ne u Sarajevu. Vsak muzejski eksponat ima svojo zgodbo, a naš sogovornik vedno rad izpostavi tri. Prvi so smuči, na katerih je do srebra odsmučal Jure Franko, drugi bunda Juana Antonija Samarana, v kateri je otvoril olimpijske igre, zanimiva pa je tudi zgodba olimpijskih bakel. Kot pravi Eldin Hođić, so ogen iz Aten v Dubrovnik pripeljali z letalom v posebni svetilki. Od tam pa sta glavni bakli, eno hranijo v muzeju, šli vsaka v svojo smer. Olimpijska bakla, koja je napravljena za Sarajevo, je napravljena u Japanu. Ona posjeća na japansku katanu. Ona je rađena od strane Mitsubishija, koji je gigant u autoindustriji. Olimpijska bakla, ki je bila narejena za Sarajevo, je izdelana na japonskem.
spominja na japonski meč, na katano. Pri izdelavi je sodeloval gigant v avtoindustriji, podjetje Mitsubishi. Posebej pa je zanimiva pot olimpijske bakle skozi Jugoslavijo. Okoli tega je bilo veliko razprav. En del Jugoslavije je želel, da se bakle nosijo skozi vsako republiko posebej. Torej, da se naredi 6 bakel plus 2 za avtonomni pokrajini in naj te potujejo vsaka posebej. Na koncu pa se srečajo v Sarajevu. A ta ideja ni bila sprejeta. Druga ideja, ki je zmagala in se meni zdi imenitna, pa je, da so naredili 2 bakli in začrtali 2 poti po Jugoslaviji, eno po vzhodnem delu in drugo po zahodnem. In tako je ena bakla šla od Dubrovnika prek Podgorice, torej takratnega Titograda, Skopja, Novega Sada, Beograda do Sarajeva, druga pa je šla od Dubrovnika, Splita, Ljubljane in Zagreba in spet v Sarajevo. Ena je v mesto prišla čez Bjelašnico, druga čez Jahorino. Tako da so 2 bakle stigle v Sarajevo v isto vrijeme, jedna preko Bjelašnice, jedna preko Jahorine i zapaljene su 2 bakle. Bjelašnica je vključena tudi v olimpijsko turo, ki jo organizirajo agenciji za ture in potovanja Insider. Ta ima sedež zraven latinskega mostu čez Miljacko, blizu kraja, kjer je leta 1914 Gavrilo Princip ustrelil avstrijskega prestolonaslednika Franca Ferdinanda in njegovo ženo Zofijo. Da ste opuščili? Ja. Idemo. Naš vodnik Emir Osmič nas je pričakal, kot je povedal, z njihovim nacionalnim vozilom, starim golfom. Recimo, što je zanimljivo za Sarajevo, još dosta ćete primijeti Volkswagen vozila, zato što je u Sarajevu postojala fabrika Volkswagena do 92. godine, do ratnih dešavanja. Sarajevo leži na nadmorski višini 530 metrov, vrh Trebevića pa je na 1600 metrih. Sad nam je sve uspon, sad ćete vidjeti. I mi idemo na ti nekih 1100 metara nadmorske visine, mada je vrh Trebevića 1600. Zelo obiskanje poleti je priljubljena točka kolesarjev in planincev. Pred igrami je bila na Trebeviću le planinska koča, danes pa je v poti polno počitniških hišic in hotel, arhitekturna posebnost Pino. I kako opet građani Sarajeva vole nazvat Trebević, to pluća grada. Sarajevčani Trebević radi imenujejo pljuča mesta. Tako na Trebeviću kot na Igmanu so kraji z veliko vsebnostjo ozona v zraku. Prav Igman je po nekaterih podatkih na spletu znan kot gora z največjo vsebnostjo ozona v Evropi. Planina sa največjom količinom ozona v Evropi. A možete biti gore za nekih 15 minuta autom, jel, ili žičarom se popet za opet nekih 10 minuta. Marsikdo pa se na Trebević odpravi zaradi bob steze, ki so jo odprli leta 1982 in je bila zasnovana tako za tekme v bobu kot v sankanju. Ona je turistička atrakcija pješačka, da kažemo. Steza za bob je predvsem privlačna pešpot, seveda takrat, ko se po njej da sprehoditi. Po zimi, ko je sneg, to ni mogoče. Med vojno je bil precejšen del njene infrastrukture uničen in mesto za obnovo, to bi bila velika investicija, nima denarja. Start 1570 metrov dolge steze s 13 velikimi ovinki je na nadmorski višini 1110 metrov, cilj slabih 130 metrov nižje. Blizu steze za bob, tik pod žičnico, je tudi razgledna točka. Od tam je razgled na stari del mesta z mestno hišo, Vječnico. Sarajevska žičnica je simbol mesta, to je bila prva žičnica v Jugoslaviji, odprli so jo leta 1959. Med vojno je bila uničena, potem so jo obnovili, zdaj deluje od leta 2018 in gondole so v barvi olimpijskih krogov. V bojama gondole so v bojama olimpijskih krogov. Tu vam je vidite bob staza. A to je to? Jeste, to je bob staza. Samo 16. bob staza u čitavom svijetu. Biti gdje su se te olimpijske igre održavale, tu su pravljene bob. Na svijetu je le 16 stez za bob in te so prav u krajih, kjer so potekale zimske olimpijske igre. Če bi to našo obnovili, bi bilo zanjo zagotovo zanimanje in bi prineslo korist tako mestu kot širši regiji. Zdaj, tudi če bi kdo želel trenirati, nima kje. Ta naša pa je bila takrat, ko so jo zgradili, ena najboljših in tudi ena najzahtevnejših z vsemi temi ostrimi zavoji. Danes je poligon za ustvarjalce grafitov in za občasne spuste gorskih kolesarjev, ter seveda zanimivost, ki si jo je prišla pogledat tudi skupina mladih računalničarjev iz Češke. Czech Republic, hey. O olimpijskih igrah niso vedeli tako rekoč nič. Da bi izvedeli več, so prišli na Trebević, sicer na vojno turo, ki pa se pokriva z olimpijsko, saj je bila tam med vojno prva bojna linija.
Vodil jih je Jasmin Kolar, ki se olimpijskih igr dobro spomni. Stvarno jedno od najboljih vremena koje pamtim, znači tad sam bio 16 godina. Takrat sem imel 16 let in ker sem bil radioamater, sem tudi sam sodeloval pri organizaciji olimpijskih igr. Radioamaterji smo imeli zveze z vsemi hoteli, javnim prevozom, vse informacije, kdo je kje in kdo kam gre, so šle prek nas. Jaz sem bil pri odboru zimskih olimpijskih igr Turs in spomnim se dveh Slovencev, ki sta nam prišla pomagati. V Sloveniji ste takrat le imeli več izkušenj v turizmu. Bili smo v Skenderiji, ki je bila takrat Jugoslavija v malem. No, to doživetje se ni nikoli več ponovilo. Niti ko je bilo konec vojne, ni bilo tako posebno kot takrat leta 1984. Pa nije se nikad ponovilo. Možda ni kraj rata nije tako bilo nešto posebno kao što je bilo te 84. godine. Naš vodnik Emir Osmič pa je imel takrat 12 let. Hodil je v šolo, najbolj pa se spomni, kako je mesto živelo 24 ur in obiskovalcev z vsega sveta, ki so hodili na tekme, tudi na Bjelašnico in Igman. Za neki desetak minuta ćemo se popet na Igman. Ob poti vidimo znani hotel oziroma to, kar je ostalo od 16-stropnega hotela Igman, ki so ga zgradili prav zaradi olimpijskih igr. Bio je super modern. Stačemo tu da pogledate malo kako izgleda. Bio je super modern. To je bil super modern hotel s košarkarskim, odbojkarskim in teniškim igriščem, bazeni, diskotekami in restauracijami. Kot pravi Emir Osmič, naj bi hotel le kupil zdaj neki zasebni investitor, ki ga bo podrl in na njegovem mestu postavil novega. Na Igmanu imaju dva polja, veliko polje in malo polje. Na malom polju su se skakalo. Na Igmanu sta veliko in malo polje. Na malem so med olimpijskimi igrami potekale tekme v smučarskih skokih. Gre za dve skakalnici, 90 in 112 metrsko. Čeprav sta od vojne uničeni, sta prava turistična atrakcija. Veliko polje pa je bilo prizorišče nordijskih disciplin, teka na smučeh in biatlona. Tudi danes, če so zimske razmere, so tukaj lepo urejene tekaške proge. Sicer pa je ta velika planota vse leto izjemno priljubljena turistična točka. Veliko je pešpoti, urejeni so prostori za počitek ali piknik. Mjesta napravljeni za sjedenje, za rošti ili tako po ovim šumama. I ovo je ta jedan veliki plato. Evo vidite, eno, skijaško trčanje, vidite čovjeka. Na Igmanu, ki bi ga lahko primerjali z našo Pokljuko, je že bilo nekaj ljudi na tekaških smučeh. Na malem polju, nasproti propadajočih skakalnic bratov Gorišek, tudi nekaj otrok na šoli smučanja. Ta sudijska kučica je isto v ratu stradala. Med vojno je bilo tu bojišče. Sodniški paviljon so mirovne sile Združenih narodov pozneje uporabljale kot razgledno postajo. To je sve iz doba olimpijskih igar. Tukaj na Igmanu ni bilo po olimpijskih igrah nič na novo zgrajeno, razen smučišča, ki je urejeno in deluje. Ova ski staza rekonstruirana, dovedena, uredi, puštena v rad. Do Bjelašnice, kjer so med olimpijskimi igrami potekale smučarske tekme za moške, je z Igmana le nekaj minut. V primerjavi z Jahorino, na kateri so tekmovale ženske, so na Bjelašnici smučarske proge precej strmejše in zahtevnejše. Na Jahorini je bilo že pred igrami marsikaj narejenega. Leta 1975 je tam potekala Zlata lisica. Nasprotno pa je bila Bjelašnica z najvišjim vrhom nad 2000 še nekaj let pred olimpijskimi igrami zares divja gora. Najinteresantnija planina, najviše ima snijega. Mi kažemo često divlja planina, zna se 10 spustiti. Bjelašnica je najzanimivejša gora. Ima največ snega in mi pravimo kar divja gora. Ko se spustite po progi, je lahko vreme krasno, sončno. Ko greste spet na vrh, pa je ta lahko že v megli, tam sneži in piha veter. Razmere so lahko popolnoma drugačne, kot so bile pred 20 minutami. Bjelašnica je namreč meja med dvema podnebnima tipoma, ki jo imamo v Bosni. Med severnim celinskim in južnim mediteranskim, tu se srečata in najbrž se zato lahko vreme tako hitro spremeni. Tudi na primer na Igmanu, ki je 10 stran, je lahko krasno vreme brez oblaka, na Bjelašnici pa je snežni metež. Če je Bjelašnica divja gora, je Igman ukročena. Igman je ona pitoma planina, a Bjelašnica je takozvana divlja planina. Evo, već smo došli, evo ovo vam je već Bjelašnica. Eto, koliko nam je trebalo sa Igmana? 5-6 minuta. Zdaj smo na Bjelašnici, koliko smo potrebovali Zigmana? 5-6 minut? In vidite, tu je oblačno, megla, čisto drugačno vreme kot za nami, kjer je jasno.
Ta glavni del tukaj se imenuje Babindo in poglejte, koliko se gradi. Sami veliki kompleksi apartmajev. In vse kapacitete so prodane, še preden so dokončane. Vse, kar je danes tam, je bilo zgrajeno v zadnjih 15 letih. Prej je tam stal le hotel, ki zdaj ne obratuje več, in planinska koča. 17 kilometrov smučarskih prog je pokritih snežnimi topovi, ki pa zadnja leta, ko je snega dovolj, niso v uporabi. Na ovoj centralnoj stazi vidite ovdje, ova centralna najšira. Vidite glavno, najširšo progo. Na tej je Jure Franko osvojil srebrno medaljo v veleslalomu. Jure Franko osvojil srebrno medaljo v veleslalomu, da. Veliko ljudi iz Sarajeva pride na Bjelašnico po službi, na nočno smučanje pod reflektori. Ob lepem vremenu je dnevno tam lahko tudi 20 tisoč ljudi. In tudi tokrat je tam okoli poldneva, na sicer široki cesti, nastala gneča. Sad otprilike se dolazi. Mi ustanemo u 9, dok mi popijemo kafu, dok mi polako. Ustanemo ob 9, spijemo kavo, počasi, nikamor se nam ne mudi. Kavo pijemo večkrat, saj veste, pri nas za vsako srečanje ali sestanek rečemo, da gremo na kavo. Kafa podrazumijeva nešto, da će biti dogovoreno. Po naši kavi nas je vodnik po olimpijski turi peljal nazaj v mesto. Najprej do Dobrinje, nekdanje olimpijske vasi, ki so jo z več kot 2000 stanovanjskimi enotami zgradili v letih 1982-83. Ovo je taj kompleks Dobrinje. To je kompleks Dobrinja. In to naselje je bilo skupaj z naseljem Mojmilo zgrajeno prav zaradi olimpijskih iger, da so bili tu nastanjeni novinari in športni funkcionarji, ki so med igrami prišli v Sarajevo. In to je veliki kompleks. Dobrinja 1, Dobrinja 2, Dobrinja 3, Dobrinja 4, Dobrinja 5. I ovo je ovamo s desne strane aerodromsko naselje. To je naknadno izgrađeno. To je velikansko naselje. Tam zraven pa je letališko naselje, ki je bilo zgrajeno pozneje med Dobrinjo in letališčem. Pred olimpijskimi igrami je bil tukaj travnik, nič drugega. Pri olimpijskih igara ovdje je bila samo livada, znači nije bilo ničega. E vidite, ovo je ta pješačka zona kroz Dobrinju i tu ne možete autom. Poglejte, to je pešcona skozi Dobrinjo, sem ne morete z avtomobilom. To je mesto v mestu, to je ta koncept olimpijske gradnje. Grad u grad, to je to olimpijsko, da kažemo, taj duh ili koncept gradnje. Tudi Dobrinja je bila med vojno zaradi frontne linije, ki je potekala tam, zelo uničena. Podobno kot Grbavica z nogometnim stadionom železničarja, ki so jo takrat okupirali Srbi. V Sarajevu sta namreč dva nogometna rivala, železničar in Sarajevo. Stadion drugega je Koševo. Zgrajen je bil po drugi svetovni vojni, predvsem s prostovoljnim delom prebivalcev. Danes se imenuje stadion Asima Ferhatoviča Haseja in je še ena točka na olimpijski turi. Kot zanimivost, navijači železničarja se imenujejo manijaki, Sarajeva pa horde zla. Ava Stvistauer. I tu se održava, ne znam da li ste čuli, zato to je ono nešto sad in u svijetu, održava se ono... Peljamo se mimo najviše stavbe v tem delu jugovzhodne Evrope, to je 172 metri Avas Tristower, v katerem prirejajo tekmovanja v teku po stopnicah. Pri stadionu Koševo, na katerem so s prižigom olimpijskega ognja odprli olimpijske igre in bližnji olimpijski dvorani Zetra, v kateri so bile hokejske tekme in tekmovanja v umetnostnem in hitrostnem drsanju, najprej zagledamo pokopališča. Ovo je bio pomoćni stadion fudbalskog kluba Sarajevo, koji je uzet za vrijeme rata da bi se ubijeni mogli tu ukopavati, sahranjivati tu. Nekdanja igrišča okoli stadiona so danes pokopališča. S lijeve strane imamo Zetra kompleks, desilo otvaranje tih olimpijskih igara i zatvaranje. Na olimpijskom stadionu Koševo je zapaljen olimpijski plamen, Sanda Dubračka je zapalila. Zetra je onaj u biti olimpijska dvorana Zetra. Zetra je olimpijska dvorana, ki je bila med vojno požgana in močno poškodovana. Obnovili so jo takoj po vojni in jo na odprtju preimenovali v olimpijsko dvorano Juana Antonija Samarana, po dolgoletnem predsedniku Mednarodnega olimpijskega komiteja, ki je odprl olimpijske igre v Sarajevu. Še danes je to športna dvorana, v njej pa so tudi kulturni in glasbeni dogodki. Po zimi jo zaledenijo in v njej drsamo. V okviru Zetre je tukaj tudi velik športno-rekreacijski kompleks, v katerem so igrišče za tenis, košarko in proga za karting. Kompleks, športsko-rekreativni kompleks v centru grada.
Medalje su dijeljene na Skenderi, centru grada, poslije Zetre ćemo otići ispred Skenderi. Zetro, to je krajše za zeleno transverzalo, kar naj bi nekoč bila tista dolina, so zgradili za olimpijske igre. Kompleks Skenderija, zadnjo točko na olimpijski turi, pa dosti prej, leta 1969. In odprt je pospremili s premiero filma Bitka na Neretvi Veljka Bulajiča. Med olimpijskimi igrami so bile tam hokejske tekme in glavno novinarsko središče, najbolj znan in obiskan pa je bil trg pred kompleksom, kjer so potekale podelitve medalj. A o tem danes tam ni niti sledi. Ob koncu olimpijske ture pove Emir Osmič, vodnik agencije za ture in potovanja Insider, ter doda, da bi bilo dobro, da Sarajevo spet pride na vrsto za organizacijo olimpijskih iger in da je prepričan, da bi tudi te izpeljali tako dobro kot tiste leta 1984. Mislim, da bi opet bile najbolje igre do tada organizovane u svijetu, jel? Kao što su i ove proglašene na samom zatvaranju, da su najbolje do tada organizovane olimpijske igre. Sarajevo, 1984. V ciljni ravnini zadnjega dela serije smo v Sloveniji, ki je bila konec 70-ih, govorimo o odločevalcih, politikih in športnih delavcih, šokirana ob kandidaturi mesta Sarajevo za organizatorja zimskih olimpijskih iger. Kako so se potem kamenčki zložili v nepozaben 12-dnevni olimpijski festival, smo podrobno raziskali v prvih treh delih serije, v tretjem smo osvetlili športno plat na čelu z Juretovo srebrno kolajno, v prvih dveh pa govorili tudi o proračunu iger pred 40 leti. Na koncu so organizatorji sporočili, da je največji športni dogodek, ki ga je kadarkoli gostila naša širša regija, stal malo več kot 140 milijonov dolarjev. Za tiste čase ogromno, se strinja Enzo Smrekar, predsednik Smučarske zveze Slovenije. No, gre za izjemno dimenzijo, ne, ki je že takrat predstavljala izjemen napor in vložek takratne države. Deso pa je, da se v mestu tudi standardi dvigujejo. Ne. Če danes gledamo pretekla tri olimpijska prvenstva, ne, so bili vložki od 40 milijard, 60 milijard, 28 milijard, ne. To so nepredstavljiva sredstva, ki pa tudi v zahodnih demokracijah pogosto naletijo na odpor prebivalstva, ne? Ker preprosto težko upravičijo vložek glede na koristi, ki jih prinašajo. Tistih sarajevskih 140 milijonov je torej za današnje olimpijske standarde drobižek. Proračun zimskih olimpijskih iger v Sočiju 30 let kasneje je bil recimo nepredstavljivih 50 milijard dolarjev. Na mestu je torej razmislek o duhu olimpizma 40 let kasneje, o enormnih stroških organizacije iger, ki si jih velika večina držav ne more privoščiti, tu pa je še vidik trajnostnega razvoja, trajnosti, ki v 80-ih še ni bila na agendi. Predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez, Franjo Bobinac. Stvari se spreminjajo, zdi se mi pa zelo v redu, da je znotraj olimpizma ostala ta želja po seveda zastopanosti različnih držav, po neki nediskriminaciji, po vseh vrednotah, ki jih lahko nudi samo šport. Tako da ta duh olimpizma je tu, je prežet in z tega vidika se Mednarodni olimpijski komite resnično trudi, da bi se to tudi nadaljevalo, kot rečeno, v tem zelo zakompliciranem svetu danes, pa ni enostavno. Trajnostni vidik pa je zelo, zelo pomemben, kar se tiče bodoče organizacije. In ko govorimo o trajnosti, tu ne mislimo seveda samo na okoljevarstveni vidik, ampak tudi na ta ekonomski in socialni upravljalski vidik, kajti ni dovolj recimo za neke olimpijske igre samo postaviti prizorišča, investirati ogromne količine denarja za to, da nekaj zgradiš, ampak zelo je pomembno, kdo in na kakšen način bo te objekte upravljal kasneje, ali bodo živeli, ali se bo tam razvijal šport še naprej, ali bo pritegnil mlade in tako naprej in tako naprej. Moje osebno razmišljanje z tega vidika je tako, da je to zelo pomembno, da še posebej bivše organizatorje nekako pozovemo za organizacijo nekih olimpijskih ali pa velikih tekmovanj, preprosto zato, da ni treba vedno in posod znova graditi neke nove stadione, nova prizorišča, investirati veliko denarja v to, ampak raje, in to je seveda bolj trajnostno, izkoristiti neka obstoječa prizorišča. Zato je, kot ste pravilno omenili, izredno težko dobiti tudi organizatorje danes. Vemo
tudi temperaturne spremembe so na pohodu in tudi z tega vidika ni enostavno. Zato se tudi vedno več držav, tako ali drugače, ali pa mest povezuje med sabo, zato da lahko zadostijo zahtevam teh športnih tekmovanj, preprosto zato, da je dovolj dobrih destinacij, kjer se ti športi potem lahko odvijajo. Povezovanje torej. Po osamosvojitvi Slovenije je vzklila ideja o organizaciji tega tekmovanja tudi pri nas. No ja, glede na finančne zmožnosti in naravne danosti, je dolgoletni kranjskogorski športni delavec, vodja pokala Vitranc, v Sarajevo vodja ženskih tekem v alpskem smučanju, Vojteh Budinek za skupno organizacijo prepričal italijansko deželo Furlanijo Julijsko krajino in avstrijsko Koroško. Tako so krenili v kandidaturo za olimpijske igre leta 2006. In bili neuspešni. Ideja olimpijskih iger treh dežel se je spet obudila med svetovnim nordijskim prvenstvom, ki ga je leta 2023 gostila Planica. Ampak samo obudila, pravi legendarni Tone Vogrinec. Ideja prav gotovo ni slaba. Ta ideja tudi ne bi bila tako strahotno draga, kot so nekatere olimpijske igre bile v zadnjem času. Vajmo samo Soči. Olimpijske igre treh dežel, Italije, Avstrije in Slovenije, bi bile relativno poceni, ampak imeli bi uspeh samo pod enim pogojem, če bi vse tri države dejansko bile za to, da ne bi dve državi imeli figo v žepu, kar se je dogajalo v preteklih kandidaturah. Če bi Italija dala ves potencijal v to, ampak zakaj? Italija bo imela za drugič že olimpijske igre v kratkem času v Italiji in niso bili niti najmanj zainteresirani, da bi delili olimpijske igre za Slovenijo pa za Avstrijo. Avstrijci ponovno kandidirajo za olimpijske igre, sem pred kratkim bral. Imeli so že dvakrat olimpijske igre zimske v Innsbrucku. Tudi oni niso zainteresirani, da bi tako laž delili za Slovenijo. Sama Slovenija nobene šanse. Ideja v igrah treh dežel se je torej obudila, ampak res le na kratko ob nedavnem prvenstvu v Planici razlaga tudi predsednik Smučarske zveze Slovenije Enzo Smrekar, ki ga izzovem s tezo, da se je ideja, glede na trende v olimpijskih krogih, verjetno obudila zadnjič. Ideja nikoli ne reci nikoli, ne, ampak ideja, ki je za trenutek splantela, ne, po zaključku zadnjega svetovnega prvenstva nordijskih disciplin je bila bolj na temelju tega, da ob pomankanju kandidata za 2030 bi se lahko nekako vzpostavila situacija, v kateri bi Mednarodni olimpijski komite ponudu dvema, trema državama, da pa mora se le tega lotijo z obstoječo infrastrukturo. Ampak kot smo lahko videli, se je zelo hitro v to borbo vključila Francija z številnimi prizorišči od Albertvilla do Courchevela, kjer bo to izpeljala, tudi Švedska in še so se pojavljale nekatere druge države. Če beremo med vrsticami, igre v Sarajevu pred 40 leti bodo vsaj za nekaj časa ali pa kar zavedno ostale edine olimpijske igre, za katere lahko Slovenija in Slovenci rečemo naše igre. Svet se je spremenil, olimpizem se je spremenil, pa roko na srce, tudi sarajevske igre so bile prej splet na ključi kot kaj drugega. Zato je morda vprašanje, ali lahko Slovenija kdaj v zelo oddaljeni prihodnosti postane organizator največjega športnega tekmovanja na svetu, brezpredmetno. Pa vseeno. Enzo Smrekar. Mislim, da odgovor jasen ne, ne. Preprosto nam manjka izjemno veliko infrastrukture, ampak najbolj banalno je pa to, da bi pravzaprav imeli največji problem in deficit pri namestitvenih kapacitetah. Ne. Tam so potrebe enormne in morali bi zgraditi izjemno število hotelskih namestitev, obenem pa seveda tudi izjemno stanovansko kapaciteto za samo olimpijsko vas. Tako da ta ideja, ki je bila v preteklosti, da mogoče v koorganizaciji z morda Avstrijo, morda Italijo, je bistveno bolj smiselna, pa vendar, če gledamo ravno kar razplet bodočih zimskih olimpijskih iger, je več ali manj jasno, da bodo naslednje v Franciji, potem pride na vrsto Združene države Amerike, Salt Lake City, kar bo istočasno odločeno po nekaterih internih informacijah in že približno je tudi jasno, da bojo 28 in 30 ekskluzivo za pogajanje dobila Švica. Skratka, naslednje tri prizorišča zimskih olimpijskih iger se zdi, da so že zasedena. Zelo močno je pa prisotna tudi ideja v Mednarodnem olimpijskem komiteju, da bi se dobesedno določilo 4 ali 5 mednarodnih prizorišč, ki bi potem rotirale v izvedbi zimskih olimpijskih iger,
ker je preprosto to najbolj trajnostno naravnan pristop za vzdrževanje infrastrukture in za kasnejšo tudi utilizacijo te infrastrukture. Mislim, da živimo v času, kjer se vsi zavedamo, da je vlagati tako silne milijarde v nekaj, kar potem več na manj ostane neizkoriščeno in propada, ne? Kot konec koncev tudi nekateri objekti v Sarajevu že omenjenem, ne? Preprosto ni v duhu današnjega časa. Kar se tiče pa Slovenije, smo pa vedno pripravljeni in odprti in to velja tako za državo, kajti o tem se z ministrstvom pogovarjamo, pa tudi strani Olimpijskega komiteja Slovenije odprti za neko platformo sodelovanja v razmisleku kaj in kako naprej. Predvsem se mi zdi, da za Avstrijci lahko v prihodnosti naredimo neko zanimivo zgodbo, morda tudi z Nemci. Neke pogovore imamo, ampak stvari so relativno že kar dalje zafiksirane. Razmišljamo pa tudi o organizaciji olimpijskih iger mlajših kategorij. Ta mladinski vidik se mi zdi še posebej z vidika razvoja zimskih športov in vseh ostalih športov na ravni mlajših kategorij je vse bolj pomemben tudi znotraj olimpijske družine in mu tudi Mednarodni olimpijski komite daje veliko pozornost. In prav o organizaciji olimpijskih iger mladih razmišljajo tudi v Sarajevu, ki je leta 2019 v času 35-letnice zimskih iger gostilo Evropski zimski olimpijski festival mladih. O tem so govorili tudi na sprejemu v glavnem mestu Bosne in Hercegovine na dan obeleževanja 40. obletnice, pravi predsednik OKS Franjo Bobinac. In zdi se mi, da se nekako ustvarja vedno večja podpora vseh akterjev v tej zgodbi. Ne nazadnje smo bili gostje tam seveda iz vseh držav bivše naše skupne domovine, pa se mi zdi, da je tudi širši vidik Evropskih olimpijskih komitejev in Mednarodnega olimpijskega komiteja je nekako naklonjen temu razmisleku, da bi ponovno Sarajevo lahko organiziralo mladinske olimpijske igre, kajti to sporočilo olimpijskih vrednot, prijateljstva, spoštovanja, sodelovanja, fair playa je ravno glede na to, kar se danes dogaja v tem čudnem svetu, še toliko bolj pomembno. Pa smo spet v Sarajevu in pri zapuščini 14. zimskih olimpijskih iger. Kot smo lahko spoznali v vseh epizodah serije Sarajevo 1984, s katero smo vas želeli peljati v tisti čas v eni drugi skupni državi, so bile igre polne čustev. Povezale so svet in našo nekdanjo domovino, res da le na kratko. Spremenile so življenja mnogih domačinov recimo, ki so se lahko vselili v nova stanovanja, ki so dobili moderne športne objekte, pa recimo življenja mnogih športnih junakov. Tudi, ali predvsem Jureta Franka, ki je 14. februarja 1984 združil 22 milijonov prebivalcev nekdanje skupne države. Sigurno zaradi tega, ker pa ne zaradi tega, ker bi se jaz s tem spremenil, ker se seveda čez noč ne moreš spremeniti. Ta, bom rekel, medalja mi je potem s časoma postala bolj breme kot nek užitek, ker kot mladega človeka ne moreš pripraviti na vse to, kar ga čaka, na vso pozornost, ki jo boš deležen potem. Mi takrat nismo imeli medijskih predstavnikov in tako naprej, ki bi nas nekako zaščitili pred tem plazom zaželjenosti strani novinarjev in javnosti in tako in je to bila pač neka nova situacija, s katero se je moral vsak po svoje spogledati, soočiti. No in pri meni ni bilo nič drugače, kot je bilo, bom rekel, pri nekem Bojanu, tako je on naredil prve uspehe Borisu in tako naprej. Takrat je to postalo do te mere obremenjujoče, da sem moral pred tem pobegniti. Seveda sem pobegnil v narekovajih, umaknil sem se mogel iz javnega življenja, kjer sem potem tudi s Francijem Pavšerjem sva opravila zadnji intervju, za katerega sem povedal, sem rekel, Francija, se umikam iz javnega življenja, tole zame preveč, te prosim za razumevanje, če in ko se bom vrnil v javno življenje, boš ti prvi, s katerim bom naredil, no, potem žal je Franci med tem premenil in mislim, da so bila midva prva, ki so naredila intervju potem, ko sem se vrnil v javno življenje, seveda potem čist drugih stvari, musicalov tokrat, a ne, in življenje se je spremenilo predvsem zaradi tega, kako so drugi ljudje name gledali in to je ta pozornost, ki imaš, je bila takrat preveč, tako da bom rekel, da je ta v narekovajih pobeg oziroma odhod v tujino mi je zelo prav prišel, da sem se iz tega umaknil in sem lahko tudi tle, se nisem imel neke perspektive recimo tle v
takratni Jugoslaviji, lahko bi dokončal visoko šolo za telesno kulturo, postal učitelj telovadbe ali pa mogoče trener, nekaj v tem smislu, medtem, ker bi rekel, ne bi pa mogel izkoristiti te medalje do te mere, kot sem jo pa lahko recimo potem v Ameriki in na Japonskem. Julen je prvi, Franko drugi, 1.24.60, skupno 2.41.18, Jure Franko nasmejan, srebrna olimpijska medalja. Srebrna olimpijska medalja. Pokojni reporter Franci Pavšer nas je torej tik pred ciljem serije še enkrat popeljal čas, ko je Sarajevo doživljalo zvezdne trenutke. Nažalost, razmišlja 90-letni Ahmed Karabegović, generalni sekretar organizacijskega komiteja IGR, se kaj takšnega najverjetneje ne bo nikoli več ponovilo. To razpoloženje v gradu, koje je bilo, to vjerovatno težko će se ikad ponoviti. Težko se bo še kdaj ponovilo takratno razpoloženje v mestu, dobro veste, kaj se je dogajalo po vojni. Tudi danes je politična situacija v državi napeta. Vsi, ki smo bili vključeni v organizacijo IGR, čeprav nas je le še malo, smo predvsem žalostni, ker ni na vidiku ozračja, ki bi lahko vrnilo takratni imidž Sarajeva kot olimpijskega mesta. Vratiti ta imidž Sarajeva kao olimpijskog grada. Na potezi so torej mladi. Zato je tule še razmišljanje mladega Sarajevčana Adija Operte. Ta činjenica da je Sarajevo bio olimpijski grad, taj duh je bez obzira i što je prošlo mnogo godina i što je bio rat u Bosni i Hercegovini i dalje vlada nekako nad gradom. I olimpijski duh je kljub vsemu, kar se je zgodilo v tem času, še vedno živ. Predvsem zato, ker se je takrat zgradilo ogromno stanovanj, športnih in ostalih objektov. V tistem obdobju se je nenazadnje sploh začelo masovno smučanje pri nas. In tudi zato, ker si mladi želimo, da bi se ti časi, ki so jih doživeli naši starši, vrnili. Doslovno svaki dan igara ili pred igrama mogu ona prepričati kako je to teklo. Kako generacija mojih staršev se ne nehno vrača v ta čas. Ko so večja športna tekmovanja v svetu, privlečejo na plan zgodbe od dneh, ko je bila olimpijada pri nas. Mi mladi pa smo vsaj del tega okusili leta 2019, ko je bila pri nas olimpijada mladih. In si zato zdaj lahko tudi predstavljamo, kaj lahko tako velika organizacija pomeni za razvoj mesta in države. Manje više svjesni toga šta to predstavlja i šta to može predstavljati za razvoj same države ili grada. Vi pa si o poslušanju serije Sarajevo 1984 lahko ustvarite svojo podobo o razsežnostih, kandidature, organizacije in izvedbe športnim vidikom vred 14. zimskih olimpijskih iger, ki jih je pred 40 leti gostila naša nekdanja skupna država. Aleš Smrekar sem z mnogimi sodelavci, na čelu z Veroniko Gnezda, Lukom Petričem in Markom Polakom ter ob tehnični podpori mojstrice Mirte Berlan pripravil štiridelno serijo, ki nas je vse skupaj predstavila v ene druge čase, v eno drugo državo in mnogim obudila neverjetne spomine na tistih nepozabnih 12 olimpijskih dni v Sarajevu. Sarajevo 1984. Dokumentarni podcast Vala 202.